Tu teče šole dolgi strah in čas med toplimi stvarmi, ki ne živijo. Očas samotni, ure, ki stojijo. Potem pa ven spet ulice zvenijo. Na trgih vodometi žuborijo, vrtovih svet pokaže nov obraz. Drugače iti skozi ta šumni plas, kot drugi so hoteli in hitijo. O čas samotni, ure, ki bežijo, o lepi čas. In gledati podobe prepletene, moški in žene, moški, moški žene, otroci pisani druge doma, in hiša in bežeča senca psa in strah, ki ga zaupanje prežene. O žalost, groza, sanje zanesene, o globokost brez dna. In se igrati z žogo in obročem na vrtu, ki polagoma bledi. Loviti se jim časi v divjem vročem pogonu se zadeti ob ljudi, zvečer korake šteti klecajoče domov, grede z nekom, ki te drži. O slike, zmeraj bolj uhajajoče, strah, ki teži. Klečati zraven jadrnice bele, ob sivem ribniku ves dolgi dan, jo pozabiti, ker so pridrsele še druge lepše ladice v pristan, in misliti na črte zvodenele v obrazu, ki z gladine zrete manj. O leta, o primere odletele, o kam, o kam.